V letu 2019 so v splošni bolnišnici Brežice poslovali pozitivno. Realizirali so za 473 tisoč evrov prihodkov več, kot so načrtovali. Lani so zdravili 147 bolnikov več kot v letu 2018. Tako smo imeli v akutno bolnišnično obravnavo večji priliv bolnikov iz Krškega in Sevnice. Predvsem se odločajo pacijentke za prihod na ginekološki oddelek. Na kirurgiji pa se odločajo za operativne posege, kjer so v drugih regijah daljše čakalne dobe. Povečala se je tudi ambulantna dejavnost. Na CT in rentgen diagnostiki skoraj nimajo več čakalnih dob. Za nekatere druge pa je krajša, tako je za ortopedske preglede in za otološke preglede skrajšana na račun tudi prenosa dela programov iz splošne bolnišnice Celje in Novega mesta. V zadnjih dveh letih so prenovili kar nekaj medicinskih naprav. Kupili smo 4 nove ultrazvočne naprave, kupili smo nov CT, kupili smo sterilizator in zamenjali vse laboratorijske naprave v laboratoriju. Vrednost teh naložb je skupaj, torej v obeh letih, skoraj 2 milijona evrov in to so naložbe, ki smo jih speljali v bistvu v bolnišnici sami. V letošnjem letu bo nekatere naložbe bolnišnice sofinanciralo tudi Ministrstvo za zdravje. Že v teku je investicija prenova lekarne bolnišnične v višini 800 tisoč evrov. V objavi je razpis za nakup nove rentgenske naprave, ki je vredna 280 tisoč evrov. In v postopku je tudi izbor izvajalca za dokončanje prostorov za centralno intenzivno terapijo in nov rentgenski oddelek v vrednosti 1,6 milijona evrov. V letu 2020 pa jih čaka tudi nekaj lastnih naložb. Načrtujejo prenovo stare operacijske dvorane in nakup nekaterih prepotrebnih medicinskih naprav za delo zdravnikov. V brežiški bolnišnici sicer nadaljujejo sanacijskimi ukrepi. Sanacijskimi ukrepi smo praktično na koncu, saj smo uspeli v dveh letih realizirati praktično vse finančne učinke, ki smo si jih v začetku lanskega leta zadali. Se pravi, gre za slabi 900 tisoč evrov finančnih učinkov, od katerih smo realizirali že 870 tisoč. Glede na sprejete ukrepe jim v letošnjem in naslednjem letu ostane še za dobrih 32 tisoč evrov učinkov.